zopet ste v naši... Ja, zopet ste v naši oddaji, oziroma zopet spremljate našo oddajo Počitno Marelo. Še vedno z vami na odru Sveta Trojica. Res je. Špela Močnik! Ne. Špela Grošelj. Grošelj. Ja, vse isto, isto, ja. Domen Hren in mama Manko. Hvala lepa. Ja, malo sem že stara pa. Res je. Ja. Čez 60 je prišla. Vi pa ste tudi prišli in dočakali novo izdanje oddaje pod Židano Marelo. Tukaj je sobota. Od pirhov smo se, hvala Bogu, oddahnili. Ste se kaj zredila, gospa? Ne sem. Taka sem že od skus. Odlično. Ja, ne, potem je vse suhiš, tako, ne? Kot mora biti. Ali jaz tako rada jem? Res? Ja. Vse prav. In zmerem sem lačna, zmerem sem žejna. In tako je v življenju. In dokler je apetit in tek, pomeni, da sem zdrava. Je tako. In če imate vi apetit, vam želim, da imate tazga, da vas nekul ne mine, vste stulaj žvel. Tako, evo. Okay, lepe želje naše mame Manke. Mi pa si seveda želimo, da bi bilo modrosti tistih pravih ravno dovolj in tistih nepravih čisto nič v današnji oddaji, seveda strani naše mame Manke. Muzike bo tako potrebno dovolj. To so lepo božne želje, ja, se pa veš. Ja, seveda, vse vem. Tako da za vse neokusne šale se že vnaprej upravičujemo, se veste, na izrazoslovje mame Manke žal nimamo vpliva, a ne? Jaz sem že not pala, vedva kar. Ja, vidim, naši ja. Mami Manke je zadoganđalo, kar za pomeni, doganđalo. Da začenjamo z muziko. Da začnemo. Nocojšnja prva skladba nosi naslov, srečala sva se v maju. Mama Manka, ste vi tudi svojega korla srečala v maju? Sem ga srečala... Ok. Ne me motet, no, zdaj imam ta Pade Bure sem imela zdaj. Pade Bure. Medma smo se srečala na Gmajni, ne v maju. Na Gmajni? Tako, tako. A se reče u Gmajni? Sej ne je važno. Me je žal, da sem ga sploh srečala. Ok, to ste že večkrat povedali. Torej, nocošnjo oddajo Počitno Marelo začenjamo z ansamblom Cvet. Bravo.